Več tovarni otroške proizvajala, otroške čeveljce. Ne, ne, je še. Je še peteljanje. Je pa treba tudi povedati, da je družina Petejan ravno tako družina z dolgoletno čevljarsko tradicijo. Oni, ta družina se je pa v tem času socializma vendarle prebijala s posebno proizvodnjo ortopedskih čevljev. Tako za otroke, kot tudi za vse tiste, ki so imeli neko neka hibo. Ne? In jaz sem zelo vesela, da je domačin rešil čevljarsko tradicijo in nadaljuje to svojo pot, medtem ko je drugo podjetje, ki je tukaj bilo zelo močno, to je isto kliniran, se je ukvarjalo s pohištvom, pa je tako kot vsa pohištvena podjetja propadlo. Žal eno prvi. Še eno podjetje Jugo Balkana, to je pa v bistvu kot nek tost medla, kjer so predvajali vato za jogije. No, to še deluje svet v neki spremenjeni obliki. Tako da je danes ugledno še neki samostojni podjetnikov, vendar tistega industrijskega urbaniziranega naselja vendarle pravega ni več. Ne?